Abaddon in la po, pozdravljeni, danes igramo The Forest. Vse boljše, Mark Cigo in zelo se upravičujem, ker nisem že prejšnji teden v soboto posnel tega videa, ampak ja, jaz sem pač jaz. Ok. Veliko vas je govorilo, da... Da bi šel v jamo nazaj. Pa lahko gremo eno v jamo. Ok. Samo še trebamo pogledati, če imamo vse noter, kaj potrebujemo. Upgrade spear. Mislim, da je od tega kar vzel. Kaj je, da pa si žgeš to? Ne. Že dolgo nisem igral do Foresta. Kar dolgo. Zdaj pa vi kar naprej mi ideje dajte, kakaj ideje, kaj naj znam, delam v tele igri. Teda gremo zdaj kar v eno jamo. Ne vem katero, ampak imamo vse pripravljeno. Motolov je super, tako da vam to samo kako žgeš, ne? Ok. Gremo da tisto jamo tam, pogledamo. Ta broda glih ne vem, če bo dolga, ampak... Tukaj mislim, da je jamo, ali? Zdi se mi. Tak. Super. Kje je mnogo? Ok, nice. Zdaj straši, da tukaj nekdo me želi biti. Ajmo, kaj je tukaj noter? Nice, kje je to? Se tukaj je padlo. Joj, moj računalnik je tako glasen, tako da. Spimo nekaj tega tu. Ja, krasa, nismo še najedli probo jaz. Pametno, čist pametno. Edva ta čokolada noter. Čokolada. Potrebujem čokolado. Je to bila čokolada? Ja, je bila čokolada, super. Še več čokolad. Potem pa takoj gremo. Če imate kakega ideja, kje je kaj, kje lahko kaj najdemo, potem je bilo super, da ne, lahko vrem jaz to poišem v to jamo. Povejte mi pač, če je zvuk jama blizu letala, če se pač do božji to spozna, kam ne trebamo iti? Ne vem, da imam tukaj označeno, ne? A tukaj je samo zato, kaj je tukaj tabor? Aha, ok. Te dam tisto krugo modre da ostava. Mislim, da je ta. Da gremo lahko v tisto jamo. Pogledat malo. Tako je to. Kdo pa živijo tukaj? Lepa reč. Gremo zdaj pogledat. Zdaj probavam na teden se en video dat gor, ker nič pač nisem zdaj snimal, ne? Kaj pa je tukaj? Mislim, da je lahko to. Ne, ne moramo. Lahko te brezvene stvari ven režem. Pač lahko se vam to. Če vam jaz pa. Zdaj samo svetilko bi trebalo najti. Samo jaz točno ne vem, kje so, kje lahko svetilko najti. Evo ga, to je za eno jamo. Ne vem, če je tukaj. Netopiri. Ok, da če gremo tukaj noter. Ja, zdaj bo tukaj vse temno. To mi je naj... Gre na bolj na živce. Ok. Okay.
trebuim, magistrat. Da, nu mă cred. Și am un cafler eu. Ce-o avizat? Fie, dai tu. Jigol, nu jigol, nu. Jak je kdo? Kdo? Niga? A ne kašel. Wow, čelada. Zde nám mohlo tega, bo byla tu šena. Kde tu? Na vodu. Jo. Strašno izgleda. Sem na tukaj ni banana, ker to smo že defitali, ne, tada trebamo še več tisti jampu iskati. Bravo. Uiii! Pum! Veď je strach. Zarez neviem, kaj govorí tukaj. Kaže, zem neviem, kde sem. Tato. Čak. Aha. Mogoče nam tukaj pomaga, ne vem. Tam nekaj gori. Fuck. Se ne vem, kako bom ven prišel iz tega. Pa tukaj mislim, da se sploh nisem bil, pa posnel to, ne? Zdaj tega aparat ne igram te igre. A tukaj je zelo gram v gore. Rope. Znači ropa. Ajde, daj tako malo več. A super, našli smo pod ven. Kje je tu? Fak, je bilo tu. A ti dojenčki že hodijo, aha. Ali je to tista pošast, ne vem. New item added to the to-do list. Kaj pa je to-do list? Gremo zdaj ven pogledat. Kje je to, pa še tukaj se sranimo, da vidimo. Kje smo zdaj mi ven prišli. Aha. Tukaj je glih. Aha, tako je tu. Tukaj sem se s to naredil, ja. Kak je to do list? Find teamy. Set up defense. Čak. Set up defense. Bravo, pič. Hvala. Perje rabim za lok. Imamo nekaj kaj? Moja strana. Dinamit imamo. Daj, bi ga. Kaj. Poglej pa še njela to vesti. Kaj pa tukaj? Gremo malo preverjati se, ja. Že tukaj smo že bili, ne? Ker niste dinamit mogli tukaj postaviti, pa staviti.
Samo nič ni pomagalo. Zdaj še moramo enkrat to ustaviti, ali... Torej tak? Jaz sem na pamet. Ja, tukaj. Old gun. Čok. Kje je tisti, tisti old gun part? Dobili smo neki part, da ne vem kaj. A tu je old gun part. Pometke. Kaj še prvo nekaj tukaj moramo staviti? Ne, z tega ne moram delati. Okej, spet smo nekaj novega odkrili. Zdaj pa gremo mi kar domov. Aha, to je to, ne moram več tega pobirati. Zelo obračen, ker je moj računalnik tako glasen. Ker zato pa šumi tudi. Kola. Zdaj, če še tukaj kaj okolje, mi povejte, če veste vi kaj več, jaz tej igre nič ne vem. Ali gremo še hitro domov. Poglejmo, če še kaj tukaj na poti najdemo. Tukaj je tista jama, ne? So mi gli šli noter, ja. Nek spet. Na topirji. Če imate mogoče kakaj ideje za kakaj Minecraft videa, če imate kakaj ideje, mi povejte. Lahko bi še League of Legends snemali, če je kdo za, ker ga rad igram, pač rad igram League of Legends. Glej, no glej, koga smo našli. Treba samo še pride vsem, da si gremo samo fajtati, še to fali. Vas kar ne moti, mi samo idite lepo, vse me ne vidite. Kaj je cilj, ha? Fuck, čak. In to zamiraj. A daj da zlik piče. Kaj je? Misliš, da si kaj posebnega? Fuck! Nemo se pravi, da odijete. Kaj dožo se? Srna, mi pomagaš? Je kakšna možnost? Ker ti ljudje so ne uničili... Kaj je ti dođi, shit ass? Ja, končno se nauči umret. Kako dolgo ti je trebalo? 5 let? Eno leto, 1000? No, pridi, šaj do. Srna, ti si pa kar lepo odšla, ja. Brez da bi pomagala. Zdaj pa gremo mi lepo tukaj sejvat igro. Hvala. Ne bomo nič pile. Koliko imamo teh 4? Ne, dobro. Hvala. Tukaj vas kako učeva epizoda. Hvala za tega videa. Upam, da se učili v tem videu. In ja, se vidimo naslednjič. Peace out. Bye.